Pozdravljeni, gospod predsednik Republike Slovenije, Borut Pahor. Sem Mirne Spemič in prihajam iz Velenja. V tem govoru vas ne prosim za dobrano finančno pomoč, ampak samo za pomoč za prevoz, da nam omogočite to en velik prevoz z kamioni iz Slovenije do Bosne in Hercegovine ter Srbije. Prosim vas, ker te del državi sta hudo prizadeti. Mnogi so stali pred strehe nad glavo. Jaz osebno, skupaj z mojimi kolegi, skupaj s someščani mesta Velenje in ostalih mest v Sloveniji, se bom potrudil in naredil kampanjo, da se zbere čim več oblek, čim več hrane in čim več pijače, da jih lahko pošljemo in tako kot suverena država Evropske unije, Republika Slovenija, izkažemo to pomoč. Kajti, tudi nam se lahko to zgodi jutri. In v tem govoru vas lepo prosim, ne prosim veliko. Danes so v Bosni in Hercegovini naredili tako hudo napako. Začeli so zvišati lopovi nesramni. 5 mark za flašo vode, da vas ni sram. Že tako narod težko živi dol, so brez dela. Iz dana v dan. To ne prej nikamo reči. Zato vas prosim še enkrat, ne prosim vas veliko, ne za finančno pomoč, denarja nočemo. Samo en velik kamion, ki bo natovoril vso to robo in je odpeljal v Bosno in Hercegovino, te Srbijo. Hvala.